Beletrina. Uživo. Spoštovane, spoštovani, pozdravljeni v še eni izdaji Beletrine uživo. Tokrat se bomo pogovarjali o nedavno izdanem delu Spomini avtorice Nadežde Mandelštam z naslovom Spomini. Njeno življenje, življenje njenega soproga Osipa Mandelštama in zgodovinski kontekst, v katerem in zaradi katerega je to delo nastalo, nam bo pomagal spoznati in razumeti profesor, zgodovinar Igor Grdina. Gospod profesor, dobrodošli. Pozdravljeni. Nadežda Mandelštam je bila ruska avtorica judovskega rodu, soproga in vdova pesnika Osipa Mandelštama, ki je soproga preživela za dobrih 40 let. Oba sta bila žrtvi stalinističnega režima. Nadežda je doživela otoplitev v času Hruščova in kasneje ponovno zaostritev oziroma ohladitev v času Brežnjeva. Njuna kalvarija pa se je začela konec 30-ih let, ko je potekala ena od znamenitih velikih čistk, ki sta jih z roko v roki izvajala Josip Visarionovič Džugašvili Stalin in šef NKVD-ja Henrik Jagoda. Gospod profesor, spomini Nadežde Mandelštam so pretresljiv dokument časa, v katerem so nastajale osnove za to besedilo. Ta čas se je v rusko in tudi svetovno zgodovino upisal kot čas velikih čistk. Se pravi, govorimo o 30-ih letih 20. stoletja, pa me za začetek morda zanima ta čas velikega terorja, kot se temu tudi reče, kakšen je bil to čas v Sovjetski zvezi oziroma tudi morda v svetovnem kontekstu. Gotovo so bili to vznemirljivi časi. Torej, Sovjetska zveza je takrat že bila utrjena. To pomeni, da se ni več spraševalo, ali bo jo nadomestila Rusija, ali se bo režim torej zamenjal. Bila je dejstvo, bila je tudi mednarodno priznano dejstvo. Ne? In zdaj, Sovjetska zveza je v 20-ih letih po državljanski vojni in po tisti umetno izvani lakoti in po torej, državljanske vojne se nekako v Rusiji od leta 1916 do 1926, to so različni spopadi, to so rdeči proti belim, so samo ena izmed teh vojn. Ne? Potem je bila zadnji hip pravzaprav na začetkih preprečena še mnogo hujša vojna rdeči proti zelenim, torej proti kmetom. Ne, ampak nekje so je pa vendarle ostajal spomin na to, da so morali bolševiki iti korak nazaj, da so morali uvesti novo ekonomsko politiko ali po domače nekaj kapitalizma v gospodarstvo. Ne. In to se je zdelo pač potem, ko se Sovjetska zveza utrdi, nekaj nemogočega, ne, in konec 20-ih let se sproži ta veliki proces petletk in industrializacije. Takrat se seveda tudi konsolidira novo sovjetsko vodstvo. Ne. Stalin kot generalni sekretar je pravzaprav uspel vse potencialne tekmece spraviti ali zdaj začasno ali trajno na svojo stran, prej ali slej je pa imel namen z njimi obračunati in ustvariti na neki način novo generacijo. Ne. Te nekateri menijo, ne, da je Stalin nekaj čisto drugega kot Lenin, medtem ko drugi menijo, da je tukaj pravzaprav edina razlika med njima, da je Stalin pač tako ostro obračunaval, kot je Lenin samo z neboljševiki, je on tudi z boljševiki. Ampak Lenin je svaril, kot rečemo, na smrtni postelji pred Stalinom. Ja, ampak na kakšen način? Svaril je pač, da je pregrob. Vsem drugim potencialnim voditeljem pa je očital, da so ideološko šibki. Ideološko šibki.
Buharin sploh nečesa ne razume pri marksizmu, Zinovjev to, Kamenjev nekaj drugega. Tako da ta testament je pravzaprav zelo dvorezen. In tudi ni res, da ga komunisti niso poznali. So ga poznali, samo, lejte, ne, Stalin je lahko rekel, jaz sem ideološko popolnoma na pravi liniji, samo neko preveliko vnemo mi očitajo. Ne? In zdi se, da je ravno to njemu bolj pomagalo kot komorkoli drugemu, torej to Leninova uporoka, ker nihče pa ni bil brez napak. Ne? Trotski, pač da se obnaša kot neka zvezda, torej Trotski je imel seveda tudi velike zasluge, ne, za zmago v državljanski vojni in seveda Trotski je imel pa eno črno piko, da je bil novinec med bolševiki, ker je bil prej pri menševikih. Ne. Skratka, vsi so imeli nekaj nad seboj v tem, oprostite, precej nergaškem testamentu. Vse pa vsod so neke napake, ampak Stalin je edini, ki ni ideološko nekje kdajkoli skrenil. Ne? In to je njemu pomagalo, ne? In on je bil pač kot generalni sekretar imel aparat pod seboj, to drugo linijo. Ne? In Stalin je velikokrat dvignil kozarec na zdravje srednjih kadrov. Ne? Kajti ti so tisti, ki v resnici izvajajo oblast, višji kadri, vedno dajo samo generalno linijo. Ne? In tukaj je bil on močnejši od vseh, bil je seveda tudi zelo premeten, velik poznavalec človeške duše in njenih slabosti. Ne? In tako je pač Sovjetsko zvezo obvladal od zgoraj. In zdaj je sprožil neke vrste drugo revolucijo. Stalin ugotovi, ne, da pač zdaj, ko je to edina socialistična država na svetu, poleg Mongolije, ne, ki pač ni neka velika sila, v tistem momentu Stalin ugotovi, da čez 10 let, če ne bo Sovjetska zveza industrijska, je več ne bo. Torej, tukaj je imel Stalin gotovo prav, ne, da je moral neko kmetijsko deželo ob vzponu fašizma, ki je bil dejstvo, napraviti moderno. Ne? In seveda on se tega lotil zdaj na pač svoj način. Ne? Torej, tista nova ekonomska politika se je potem zdela kot nekakšna prevara. Ne? Kmete smo dali, pač, da se obogatijo, kot je Buharin rekel. Ne? In zdaj smo pa prišli nazaj po tisto, ne, in vemo ta tragedija kolektivizacije, ki je grozljiva, ne, ni bila uperjena samo proti Ukrajincem, ampak seveda tudi tam v Južni Rusiji, po vseh predeljih Sovjetske zveze, ki so bili izrazito kmetijski. Ne. Govorite o tako imenovanem golodomor, oziroma holodomor. Tako, ja. Umrlo, gladomor ocenah, bi bilo to po naše, ja. Nekaj milijonov ljudi, ne? Ja, torej tisto, kar je Robert Conquist imenoval čemirna žetev, ne? Ampak seveda kmetijstvo je bilo zdaj urejeno, ne? Kdor zna traktor voziti, zna tudi voziti tank. Ne? To je v drugi svetovni vojni vendarle imelo nek recimo rezultat. Ne? In seveda potem se je pa Stalin lotil izgradnje pač partije novega tipa. Njegov znan izrek je, ne, da so bolševiki ljudje posebnega kova. Ne? Zdaj seveda tisti stari bolševiki so bili pač nekaj drugega. Ne? Zdaj, kar pa zadeva pesnike, sploh umetnike, so imeli pa v Stalinovi dobi pač smolo. Smolo v tem smislu, da je Stalin bil zares zainteresiran za literaturo. Njega je to zanimalo. Lenina je literatura bolj zanimala ali pa recimo umetnosti kot propagandna zadeva. Ne? Je imel seveda tudi zanimanje, jasno, ne? Ampak predvsem kot tak. Ne? Zavedal se je velike vloge filma. Ne? Stalin, na pa zanimajo tudi ti
recimo večni dosežki in je on veliko bolj pozoren na karkoli, kot je bil recimo Lenin. Ne? Zdaj je pa seveda še nekaj treba vedeti. Ne? Lenin je te neboljševiške kritične intelektualce izvozil. Torej, so jih naložili na parnik brez povratka. Ne? Torej, zdaj, ko pridejo naslednji valovi obračuna, so pa enkrat ena, enkrat druga skupina, ampak vendarle, ko bolševiki to afero Tagancova inscenirajo pravzaprav, da lahko izvedejo eno čistko, ko je režim v krizi, ob kronštatskem uporu, takrat se marsikdo, tudi Maksim Gorki preko Lunačarskega, ki je prosvetni minister, zauzame, da bi pesnika Gumiljova rešili. Sredi noči kličejo Lenina in on ostane pač trd kot kamen. Ne? In seveda ne, Gumiljov je bil pa vendarle nekoč mož Ane Ahmatove. Ne? Ana Ahmatova, ki je v tem delu precej omenjena. Ja, Ana Ahmatova, Gumiljov pa seveda Mandelštam, so pa skupina akmeistov. Ne? Zdaj Nadežda v svoji drugi knjigi, ne, ki se imenuje tudi druga knjiga, ki sledi tem spominom, pravi, da nihče pravzaprav ne ve, zakaj so jih vse te navajali vedno skupaj. Ne? Da so seveda so tako različni in to so res. Ne? Samo nek recimo Madež ali pa neka sumljivost je pa ostala, ne? Kajti tu je le bil nek mrtev veliki pesnik, ne? In sorodnike je imel. Imel je prijatelje. Ne? In zdaj seveda, poglejte, Mandelštam je bil nekaj časa v zvezi z drugo veliko pesnico, tudi v fizični, kolikor danes ugotavljajo, torej Marino Cvetajevo. Ne? In ona je bila pa emigrantka, ne? Res se je pozneje vrnila v Sovjetsko zvezo, ampak zelo žalosten konec. Ne? Torej, ko je nekdo enkrat prišel na seznam te politične policije, vendarle ni mogel kar tak. Kaj bil glavni greh Osipa Mandelštama? No, leta 34. Takrat ni bilo treba veliko, da si padel v nemilost. Gotovo ne, ampak tudi ni bilo treba tako zelo veliko, da si bil v milosti. Ne? Kajti ne smemo pozabiti, ne, da to je vendarle čas Harkovskega kongresa, izuma socialističnega realizma, ne, ker v stanovanju Maksima Gorkega Stalin skuje ta izraz, ne, in to je zdaj uradna linija. Zdaj pa seveda oni, ki so pa drugačni, ki so že odprej velika imena, ki so tiskali na zahodu. Ne, Mandelštam je vendarle v Berlinu tiskal svoje stvari. Tudi, recimo, gledajte, tavarišč graf Aleksej Tolstoj je bil tudi tiskal v Berlinu, ne, in je tisto Trnovo pot prvi zvezek, ki je pravzaprav pisal kot emigrant, pa ko se je pa vrnil, je pa zgodbo zasukal v prosovjetsko smer. Skratka, ta velika imena so v tej stalinski imaginaciji in v imaginaciji seveda teh srednjih kadrov, ki so vsem vožda posnemali, ne? Torej, je bilo jasno, da so v nevarnosti. Ne? Zdaj seveda kolektivizacije prej nisem omenjal slučajno, namreč Osip Emiljevič Mandelštam je napisal neko pesem o kremeljskem gorjancu, ki je kmetoborec, ne, in se torej bojuje torej s kmeti, ne, njegove besede so kot krogle in tako dalje. Ne, se mesnate prste in čokate osetijske tako, postave. Ne. Tako, ne. In seveda to je bil pač en izziv. In zanimivo je pravzaprav potem, kako Stalin na to reagira. Ne?
Na vse zadnje si celo da dopovedati, da pač pesniki pišejo marsikaj in da je pač Osim Emiljevič Mandelštam velik pesnik. In takrat prvič na neki način kar dobro zvozi, ne, glede na druge. Seveda pa to še ni obdobje velikega terorja. Ne. To je tista običajna vsakdanja doza terorja v Sovjetski zvezi 34. Ne. Potem, ko se 36, 37 začenjajo velike čistke, potem je pa položaj precej drugačen. Ne. In seveda zdaj Mandelštam, ki je bil že kaznovan in je bil najprej pač, tako kot v carski Rusiji, so takrat delali, ne? Torej, je bil v nekem kraju, potem je čez nekaj časa lahko prišel v Voronež, torej, ni smel samo v 12 največjih mest Sovjetske zveze, in v tem je pravzaprav nekakorkoli, je to težko reči, ne, neka milina celo takratnega sistema, ne, glede na to, kako so ravnali z drugimi. Gumiljov je bil torej takoj likvidiran. Ne. Potem so za Ano Ahmatovo so rekli, ne, da je napol nuna, napol kurba. Ne, torej, Ždanov je tako rekel. Ne, in to je bila pač uradna linija. Ne. Sam Ahmatovo niso nikoli stisnili do konca. So pa recimo sina njenega, ne? Ali pa seveda, zdaj, ne? Če se vrnemo pa res k Mandelštamu, on potem tam vegetira, ni čisto v najboljši koži. In prva knjiga spominov, ne, kot vemo, se vrti tudi v dobršni meri okrog ene pesmi. Oda. To je Oda Stalinu. In marsikdo je mislil, da je nepristna. Ampak Nadežda pojasnjuje, da je to pač bil poskus reševanja iz teh seveda groznih razmer, ki bi morda dal celo uspel. Stalinu je marsikdo ode pisal, recimo tudi veliki poljski pesnik Gavčinski, in recimo z pesniškega stališča je to marsikdaj res med to vrstno poezijo so to kar znatni dosežki, to niso recimo slabi verzi ali pa Oton Župančič, ne, Pomlad v oktobru, že naslov je recimo samo z pesniškega stališča nekaj posebnega, ne, slavi Lenina, ne, in potem pravi, ne, o Lenino in zaprla sta se s tovarišem Stalinom in tako dalje, ne, in rekla zdaj, ne, in teh pesnikov je bilo veliko, ne, hočem reči, ne, da Nadežda Mandelštam ima to popolnoma prav, ona je razbila pač en mit o tem, ne, da je to nek ponaredek, ne, ni tisto ponaredek, ampak to je pesem, ki ni opravila svoje, recimo, dolžnosti oziroma pesnika ni rešila. Kaj nam ta Stalinov epigram, ne, ki je v bistvu z današnjimi očmi razmeroma nedolžen tekst? Ne? V današnjih časih bi mu morda lahko očitali pravičniško, da se norčuje iz njegovih telesnih značilnosti ali pa recimo nacionalnega porekla. In tako naprej. Ampak v bistvu je nedolžen. Ne? Ampak kaj nam ta tekst govori o avtorju? Ne o Stalinu, o avtorju. Namreč, ko je tekst nastal, je se že vedelo, kdo in kaj je Stalin, česa je zmožen in tako naprej. In vendar, ne, ga Mandelštam napiše in ga recitira pred določenimi ljudmi. Kaj to priča o njem? Se pravi o Osipu Mandelštamu. V tem, da je bil pripravljen tvegati, da je bil odkrito srčen, da je povedal tako, kot misli, da se je na neki način seveda zavedal nevarnosti, ker to niso pravzaprav širili, to so bili res zaupni krogi, da je vendarle nadaljeval tradicijo tiste ruske posebnosti, ki se imenuje inteligenca.
Torej, inteligenca to ni preprosto izobraženstvo, ampak je nek sloj protirežimskega izobraženstva v carskih časih. In zdaj, ko so z februarsko revolucijo praktično je dobil ta sloj tudi en dobršen kos oblasti in jo zgubijo že v dvoboju, da rečem tako, z Aleksandrom Fjodorovičem Kerenskim, torej nemarksističnim socialistom, ki ga potem bolševiki strmoglavijo. In seveda zdaj, kakšno bo stališče inteligence, ki ne more razpasti kar takoj, ta socialni sloj, do novega režima. In to je pa tisto, kar je ta tovariš grof Aleksij Tolstoj imenoval Trnova pot. En del je šel v sprijaznjenje, torej z režimom, ti so dobili avtomobile. Torej, ta tovariš grof je tipičen primer. Nikako ne slab pisatelj, ampak vendarle nekaj čisto drugega, kakor Osip Emiljevič Mandelštam ali Ana Ahmatova, Gorenko se je dejansko pisala, ali seveda še marsikdo drug. Zdaj seveda ti, ki so ostali kritični do oblasti, na te je pa režim seveda bil pozorn in pritiskal. Je pa res, da to so bili zelo nadarjeni ljudje. Torej, vemo, da je Stalin takrat, ko je Mandelštam spet imel težave, telefoniral Pasternaku. Pasternak najprej ni razumel, da ga res Stalin kliče, mislil, da se kdo norčuje. Pa mu je Stalin dal številko, pa naj pokliče nazaj Kremelj. In je dobil isti glas. In ga je Stalin vprašal, kakšen pesnik pa je tale. Mandelštam. Ja, in zdaj, veste, kakšno hudo vprašanje je pravzaprav to. Torej, če ga bo hvalo, brezrezervno bo sebe ogrozil in vse svoje ljudi. Vse okrog sebe. Če ga bo rekel, da je slab, ga obsodi pravzaprav. In je precej bil nejasen in Pasternak si je to vedno očital tudi pozneje. Da ni zastavil besede. Da je bil je seveda popolnoma nepripravljen. Ali pa pogledajte, kako so takrat z skladateljem Dmitrijem Šostakovičem napravili. Torej, najprej hvala, potem pa huda kritika in ko je Lady Macbeth z Mceska opera napisana, torej in uprizorjena, se pojavi članek Kaos ali pa hrup ali pa ne vem kaj, ne glasba. In pravdi. Pravdi in seveda avtor je Stalin. Samo nekaterih se niso dotikali in to ravno po Stalinovem nalogu in Pasternak je bil tak. Vsi nacisti so imeli tudi te Gottesbegnadene, kot so rekli, torej pravzaprav neke božanske ustvarjavce, ki se jih recimo niso dotikali. V Sovjetski zvezi je to bilo tudi precej podobno. Ampak Mandelštam pa je imel to smolo, da ni prišel v to skupino. Zdaj, a je bilo to krivo, da je bil jud? Ali je bilo to krivo kaj drugega? Ali je vendarle ta Stalinova zamera bila huda? Kajti kmetijsko vprašanje je seveda v vsaki pretežno agrarni deželi, kar je Sovjetska zveza okrog leta 1930 še bila, bilo izjemno pomembno. In zdaj Stalin je bil pa kljub temu torej izjemno premeten, tudi je razumel, da če se kjerkoli lahko pokaže, kako jedro opozicije, je to lahko zelo nevarno, ker to lahko zelo hitro naraste, ker to je nauk pač tudi oktobra. Vsi boljševiki so si pridobili v Peterburgu moč
nenadoma to prevzeli celoten državni aparat, Rusija centralizirana, Sovjetska zveza je ravno tako bila precej centralizirana. Ne? Glejte, ne? In to je pa tisto, kar je vedno bilo bolševiškim prvakom v misli. Ne? In seveda še nekaj je, kar pa včasih pozabljamo, ne? Carska ohrana, ne? Torej tajna policija je uspela priti v bolševiške vrste, tudi v njihov v tiste najvišje organe in ko so bolševiki prišli na oblast, so to ugotovili in likvidirali onega Malinovskega, ne, ki je bil sodelavec ohrane in ki je bil pa tudi eden izmed vrhunskih teh partijskih kadrov. In oni so vedno bili pod vtisom te zadeve so mogoče nekateri celo iskreno verjeli, da so obkroženi z agenti, obkroženi z ljudmi, torej, ki imajo masko, vsaj nižji kadri so bili v tem precej prepričani. Ne? Sem seveda tukaj je pa potem tudi ne, dej Genriha Jagodo ste omenili, ne, ki je pač mislim, da drugi naslednik Dzeržinskega, in potem pride še pa tiste grozljivejši palček ježov, ne, ki je pravzaprav ena groteskna figura. Ne. On je internacionalo pel, ko je prišel v Žrmlje in ko so ga na morišče peljali. Ne. Mislim, kakšen za njim Berija. Ja, za njim je pa Berija, ne, ampak gledajte, Berija pravzaprav je tisti, ki čistko, to veliko čistko zaustavi. Ne. Čeprav je seveda Berija znan kot Stalinov, seveda, kaj vse je bil. Ne? Sej na koncu koncev je bil on tudi Stalinov general Gross, ki je on delal atomsko bombo. Ne? Mm-hmm. Zavedal se je, da hitro tega ne more, vohuni sem, tja, levo, desno. Ne? Torej, Berija tudi potem prvi razume, da je treba destalinizacijo izpeljati. Ne? In on je tisti, ki prve ljudi po Stalinovi smrti izpusti iz gulaga in tako dalje. Ne? Skratka, to so vendarle ljudje, ki so bili sposobni nekega svojega mišljenja, bili so pa sposobni predvsem tudi tega drugega mišljenja, ki je bilo strašno važno, da je človek preživel. Ne? In Hruščov je rekel, če je Stalin rekel, da naj plešeš, da pleši, je pameten človek plesal. Ker prej ste, to je to. Prej ste omenili, in, ja. Ne, Mandelštam ni znal plesati. Omenili, in je bil skozi to, ne, ja. Prej, ko ste ga opisovali, je bil ja. Nek prototip, bi rekel, svobodomiselnega intelektualca. Klasične ruske inteligence. Ki nastavlja ja. Ogledalo vsakokratni oblasti. Ne, vedno je in zato je plačal, ne, kot ne. Vemo, ja. Z življenjem. Ampak omenili ste dejstvo, da je bil jud. Jut, ali ja. Mislite, spričo dejstva, da je v vrhu Sovjetske zveze vendarle bil kar močan tudi antisemitizem, da je to igralo vlogo? Odkrito povedano ne vem. Če bi se to dogajalo po drugi svetovni vojni, je to popolnoma jasno odgovor ja. Ker recimo žena Vjačeslava Mihajloviča Molotova je bila judinja, ne, in so jo spravili pač v taborišče dobesedno skoraj da iz ministerskega položaja. Ne. Torej, danes si bil minister, jutri si bil sovražnik ljudstva, pa je bila to še mila kazen pravzaprav ne, v tedanjih razmerah. Ne. Skratka, to so grozljive stvari in to je neka druga logika. Ne. Mislim, v resnici ti bolševiki so bili ljudje posebnega kova, da so bili pripravljeni, torej verjeti, da so ti ljudje, ki so še bili včeraj v politbiroju, danes pa sovragi ljudstva. Ne? Skratka, to, kar je Orwell pisal v 1984, to ni izmišljeno. Ni izmišljeno, je narejeno v bistvu precej po modelu. Ne? Zdaj, res je pa tudi to, ne, da v času velike čistke so pa ti leninski kadri, ne, ki so Stalina obdajali v politbiroju tam od začetka, so pa tudi bili večinoma judje. Samo
Treba je pa vedeti, ne, da v carski Rusiji Judje marsičesa niso smeli, tudi v Peterburgu niso smeli živeti. Ne. Torej, to je bil hud privilegij, ne, da je družina Mandelštam tam iz kongresne Poljske lahko prišla v Sankt Peterburg. On je moral vero spremeniti, ne, da je lahko šel na Peterburško univerzo. Ne, torej, res je, da je carska vlada med prvo svetovno vojno pripravljala ukinitev teh ukrepov proti Judom, ne, ampak Rusija je bila, carska Rusija je bila antisemitska država in kaj je zdaj bolj logično, ne, da so bili Judje zainteresirani za revolucijo, ki bo to spremenila. Ne. Ampak seveda Stalino so se pa potem s časoma začeli zdeti sumljivi, ne, in zlasti potem, ne, ko je videl na Bližnjem vzhodu, ko je Izrael nastal, da to ne bo škodilo imperializmu, ne, da to ne bo socialistična država, čeprav so ustanavljali kibuce, ampak vendarle večina ne bo takšna. Takrat so pa Judje se njemu začeli zdeti kot Judje nevarni. Zdaj tu pri Mandelštamu je pa seveda treba vedeti, ne, da je on mojster ruskega jezika. Ne. In Stalin je to gotovo tudi čutil. Ne. Stalin je vedno govoril rusko z precejšnjim naglasom, ampak bil je pa zelo sposoben govoriti bogato ruščino, ni v uradnih njegovih govorih, ne, ampak vendarle, ne, ko se je Šostakovič norčeval iz njega, ne, v tistem svojem brezopusnem delu, enem komičnem prizoru, ne, antiformalistični rajok, ne, tam tovarišč Jedinicin, torej Stalin, prepeva na melodijo Stalinove pesmi Suliko, ne, to je njegova najljubša pesem, kako torej kampazitorji morajo, ne, torej ta akanje je tako umetno poudarja, da ne bi si bi je že tu komični učinek in seveda ti pesniki so pa tudi se norčevali iz teh njegovih pomankljivosti, ne, in zdaj ni bil pa vedno razpoložen gledati vsem skozi prste, ne. Stalinov nazor v umetnosti je tak, potrebujemo mojstrovine, ne, ni treba 100 filmov posneti. 3-4 je dost, če so to mojstrovine, ne, torej, ne, in to je njegova pravzaprav misel, ne. Splet vsega tega je pa ozadje te tragedije, ne, ki jo opisuje torej Nadežda Mandelštam, ki je nekako ta preživela in ki potem pričuje o svojem možu, o njegovi poeziji, ki jo je ona ohranila s svojo glavo, ker so se ljudje preprosto na pamet naučili, ker vse drugo je bilo prenevarno. Ne? Torej, tudi verze Ahmatove so se učili na ta način. Rekvijem, njen znameniti rekvijem, ne, je ohranjen bil na ta način, pa tudi poema Brez junaka, ne, zato pa so zdaj pozneje tudi različne verzije. Ne? In zdaj, recimo, ne, mi na prvi pogled moraš biti kar precej dobro poznati Mandelštamov opus, da razumeš vse, o čem v teh spominih govori. To je. In druga knjiga je zelo podobna, ker tista pa sega od, ko se ona 21. maja 1919 v Kijevu spoznata. Ne? Zdaj 1. maj, ne? Tam je pa tudi zadnji. Leta 19. Ja. Ne, je pa potem tudi dan, ko jo usoda oziroma NKVD loči. Ne. In zdaj ona tolmači vse te stvari in za njo so važne vse mogoče podrobnosti, ne, ki so pomembne tudi za nas, da razumemo ta mehanizem, razumemo logiko, ki je zadaj teh obračunov, ki jih sicer
z vsakdanjo pametjo pa res težko razumeti, ker to je paranoidno. Midva sva začela, gospod profesor, tale pogovor z oristom tistega časa, se pravi 30. leta, 20. stoletja. Nisva se kaj daleč premaknila od tega. No, pa poskusila to zdaj za konec tega pogovora. To objektivno resnično ni bil, ta čas ni najsvetlejša točka v ruski zgodovini, prej nasprotno. Ampak zanimivo je pa nekaj, ko danes beremo v tisku poročila o javnomnenjskih raziskavah v Rusiji, to obdobje oziroma Stalin velja za enega svetlejših vodij te države v zgodovini. Pa me zdaj zanima, kako to, glede na to, da je bil to obdobje terorja, da je Stalin pustil ne najbolj svetu pečat na zgodovini Rusije oziroma Sovjetske zveze, kako to? Zdaj, mi imamo, celo smo priča nekaterim res direktnim usporednicam od dolgovečnosti vladanja Putinovega, ki je zdaj že blizu četrt stoletja, do tega, da ljudje ne nazadnje padajo skozi okna ali čudežno zbolijo v zelo kratkem času in tako naprej. Kje vidite razlog, da je Stalin oziroma te metode še vedno prisotne v ruski politični praksi leta 2024, kot smo danes? No, niso prisotne na takšen način, torej bi bilo ruskega prebivalstva precej manj, če bi bile prisotne. To je gotovo res. Ampak veste, Z nasprotniki se obračunava. Ja, ampak glejte, hočem nekaj Montesquieuskega reči. Torej, Rusija je na takšnih in takšnih zemljepisnih dolžinah. V takšni in takšni deželi, ki je tako zelo na severu, je treba več kot nekaj mesecev vse pravzaprav pripeljati. Kaj to pomeni? Da je največja nesreča za Rusijo nered, ker brez reda ne moreš preživeti tam. Zdaj, svoboda, ki je tako zelo pomembna na Zahodu, je pa tam dojemana nekoliko drugače. Torej, in Rusi, gledajte, Peterburg je tako zelo severno, to je mesto toliko in toliko milijonov z primesti, tja je treba pravzaprav vse pripeljati. In zdaj, če to obstoji, potem pride do revolucije, kot je prišlo leta 17. In to je tisto, kar od zunaj tako zelo težko razumejo v Rusiji. Seveda je potem ta njena tradicija. Potem seveda je to res, da če jo gledate z zahodnimi očmi, zgleda malce čudna in potem se vedno navaja tiste znani izrek pesnika Tjutčeva, češ da Rusija ni mogoče razumeti, verjeti je vanjo edino mogoče. Zdaj, seveda pa ni to čisto tako, kaj ti ravno recimo takšne knjige, kot so Spomini Nadežde Mandelštam, nam pa vendarle povedo, da ima tukaj vendarle tudi vsak za to najprej kar nekaj zakajal, zaradi česar se to tako dogodi. Torej, če ne poznamo koncepta ruske inteligence, da to niso izobraženci, ampak to so izobraženci, ki so kritični do oblasti, ki oblasti nočejo niti svetovati, potem razumemo zdaj tudi logiko, nije ne odobravamo, seveda, ampak razumemo, kaj je zadej ob tem prastrahu do nekega, recimo, nemočnega Mandelštama. Glejte, ne bo držalo tisto, ko pravijo, samo komunisti so tako zares jemali literaturo, da so streljali ljudi zaradi tega, torej pesnike. Ne, to ne drži, ampak ker je tudi carska ruska oblast bila zelo pozorna na te stvari, če se spomnimo samo razmerja Dostojevski pa Bjedonosc. Vsej Dostojevski ni bil priljubljen pri ruski inteligenci. Pa Bjedonoscev je bil silno izobražen, torej
ideološki vodja pravzaprav režima, po drugi strani pa seveda nihče bolj sovražen v vrstah inteligence. Ne? Skratka, tu so razmerja precej drugačna in ko beremo takšno knjigo, je mogoče čisto dobro, da sva pri tem povabilu govorila predvsem zdaj o okoliščinah. Ne? Kaj ti, tiste, kaj se pa po tem pesniku dogajalo, kako je to žena, torej koliko ga je razumela, kaj ti, to ni bil čisto enostavna zveza, njuna zveza. Mandelštam je bil znan potem, ne, torej, zelo zapleten odnos z Ahmatovo, vsaj še z dvema ruskima pesnicama, prevajalkama, še predno je spoznal torej, Nadeždo, ki je bila takrat poskušala se v slikanju, je vendarle še z Cvetajevo imel svojo zgodbo. Ne, in zdaj, poglejte, ne, Nadežda Mandelštam ni slikala. Ona je možo bila opora in je bila tudi tista, ki je omogočila, da je on vsaj potem posmrtno, kako žalostno pravzaprav, preživu kot to, kar je. In on je bil pesniški velikan, ne, seveda so pa te razmere s takšno ostrino posegle v njegovo življenje, da so bila leta, ki ni mogel pravzaprav ničesar napisati. Ne. In zdaj Osip Mandelštam, ne, je tudi v ruski književnosti, kaj slem, ne, Šalamov, je pisal o njegovem koncu. Ne, in dolgo časa je bilo nekaj variant njegove smrti. Ne. Tudi avtorica v bistvu ne ponudi povsem odgovora, kako je. V tej knjigi ne. Ja. V drugi knjigi je to precej drugače že, ker se je seveda več razvedlo. Torej, bila je ta recimo tiha alternativa potem v Brežnjevovski epohi, ker res je, ne, da je glede na tisti Hruščovov voluntarizem, Brežnjevovska epoha je veliko bolj umirjena, ampak vendar le ljudje so pa tudi pod Brežnjevom veliko bolje živeli. To ni tako enoobrazno, kot se zdi na prvi pogled. Ne, mislim, standard je tam tudi ni bil neka vrednota, hočeš, nočeš. Rusi so ogromno dali na umetnost, torej stali v vrstah, v mrazu, da so dobili karte za to ali ono predstavo. To so prizori, ki, torej, kaj vse so tvegali, da so dobili kakšno samoizdatsko knjigo. Ne? V urah so bile knjige takšne, ki so bile bolj tako, ne, razprodane, ker so ljudje preprosto vedli, da če ne bojo prvi dan, prve ure, je lahko, bog ve, kaj se zgodi. Ne, ne, in lej, vse to, ne, je pa vsaj deloma Nadežda Mandelštam uspela ohraniti, ne, pa potem, ne, ko opisuje tiste druge, birokrate, torej recimo Fadejeva, ne, torej, tak je bil ultrastalinist, ne, ali pa tak mali Stalin v pisateljski zvezi, ne, ko sta v liftu, ko gre, mislim, da k Šklovskemu, ne, zdaj Viktor Šklovski je znano ime literarne teorije, manj znano je, da je on pripadal prej eserski stranki in da je bil torej socialnim revolucionarjem, to so nemarksistični socialisti in da je bil seveda tudi vedno neki način nevarnosti. Ne? In na eni strani imate v tistem pisateljskem bloku tega Fadjeva, ki se, ko je hišnica zraven, se dela, ko stopi noter v lift, ona se pelje drugam, ne, kot da jo ne pozna. Potem je pa zašepeta, kdo je njenega moža ugonobil, ne, da to ni bil on, ne, da je bil to en drug, se je bilo nekaj takih eksekutorjev. Ne. Na drugi strani, recimo Šklovski, ki nikoli ni bil brez problemov, je pa
ki je moral biti sumljiv bolševikom, ker je bil socialist revolucionar nekoč, ne, ki je bil v času ruske začasne vlade komisar socialistov revolucionarjev v ruski armadi 1917. Leta. Ne. Torej, on je pa dajal zavetje, zbiral denar, da sta ona dva lahko preživela, da sta kakšen dan preživela tudi v njima prepovedani, torej Osip Mandelštam pa Nadežda, da sta preživela nekaj ur, nekaj dni ilegalno v Moskvi. Ne? Pa potem, ko opisuje, kako so te hišnice, je iskreno povedale, so vedele, da so moža zagrabili, da je v teh žrmlah, so rekli, mi smo mislili, da bojo vas prej. Ne? Odkrito povedano in tudi piše, ne, kako so celo ljudje, ne, ki so bili, Bog ve, zakaj prisiljeni poročati, tu in tam ohranili neko človeščnost. Ne? Torej, ta grozljivi Fadejev, ki je bil res inženir duš, ki je 56. leta zelo slabo končal od svoje roke, seveda, ne? Ko je bilo pač destalinizacija. Ne? Vete, da se tak opravičuje proti nekomu, ki nima strehe nad glavo, ki je v skrajni stiski, pa vendarle se njemu zdi pomembno, zdaj, a je res to, da on ni imel tu zraven, ali ni res, ampak njemu se zdi, da je to takšna inštanca, nekdo, ki je tako rekoč z nekim božjim človekom, kajti Mandelštam je pravzaprav za poezijo nekaj takega, ne? Ker to je res izjemen pesnik, eden največjih v 20. stoletju, ne? Ki je pa ostajal popolnoma neznan ravno za te usode, ne? Ampak rokopisi ne gorijo, kot je Bulgakov napisal nekoč. Ne? In očitno spet moramo rusko sceno razumeti, pa recimo Solženicina, ki pove, kako je skrival rokopise. Ne? En ameriški avtor, ne, znanstvenik, je napisal knjigo Najnevrnejša obrt na svetu. Kaj je to? Pisanje dnevnika v stalinski Rusiji. Ker potem so imeli pravzaprav vse, ne, in recimo drugega moža od Ahmatove, ga umetnostnega zgodovinarja, torej dnevniki so ohranjeni, ne, če bi tisto videli oblast, ne, joj, ne vemo še, kako bi bilo za Ahmatovo, ne, ampak vendarle, torej en drugačen svet je to svet, ki nam je lahko vendarle v svarilo, na drugi strani pa kar zadeva Mandelštama, je dragocena praktično vsaka vrstica v njem, ker premalo vemo in tako pesnik tolike razsežnosti, kot je Mandelštam, nas mora pravzaprav v celoti zanimati. Ne? In žena je to z neko takšno predanostjo, res ganljivo predanostjo, to izpolnila nek njegov testament, pa pravim, da njuni odnosi niso bili lahki, ne? Zato se mi pa tudi malo zdi čudno, da je prevajalec vsaj v prvi izdaji teh spominov zapisal, da so spomini boljši kot druga knjiga. Jaz ne vem, če lahko pri takšne vrste sporočilih rangiramo na športni način, ker to bom rekel po angleško, it's not cricket. Profesor resni Grdina, cricket. Dejali ste, vsaka vrstica je dragocena, tukaj je za dobrih 720 strani vrstic. Rekli ste tudi, Rusijo je nemogoče razumeti. No, recimo, Kjučev je to rekel. Vi ste ga pa citirali. Recimo, da z branjem Nadežde Mandelštam in njenih spominov bo en del ruske zgodovine nekoliko lažje razumeti, gospod profesor. Pa tudi pesnika, to je meni pomembnejše pravzaprav in usoda pesnika in seveda režima, ki je tako patološki pravzaprav, da se pesnikov na ta način boji. To mene vedno tukaj pretrese pri Rusiji. Prostite, da profesor Grdina, hvala lepa.
Hvala lepa in nasvidenje v naslednji epizodi. Beletrina, uživo.